Spomnim se, da smo naša družina, mislim starši, pa stari starši, da so vedno hodili klet živali pobijati na Dolenjsko, pa so se pa enkrat odločili, da bojo pa to v Podgorju pri Kamniku, in ker sem bil jaz že po fotrovem mnenju dosti star, je zvečer rekel, da bom mogel iti jaz zraven. Po mojem je to, da sem bil po mojem 6 razred ali kaj tazga. Pač par moč takrat, ne. In v glavnem, vem, da zjutraj nisem hotel vstati, ni gora, in pol je ne 3-krat prišel v sobo, da ne vznam, in nikoli nam pozabil, da mu je pol muti rekla, pa daj pusga, ne, če veš, da noče iti, in najbolj se od starega spomnim odziva, kva je rekel, ne. Enkrat se bo mogel navaditi. Tam je najbolj zanimivo. Enkrat se bo mogel navaditi. No, jaz se nisem in sem zelo ponosen na to, da se nisem na to nikoli navadil. In bi svetoval tudi drugim staršem, da naj tega ne govorijo otrokom, ker nima to nobene veze. Nobenemu se ni treba na to navaditi.